Ola, živo, tlele smo v Žalcu, zraven potomke najstarejše trte na svetu. A vidite? Evo jo. No, je kar nekaj zanimivih spominskih plošč gor. 19.5. to ste videli, so srbski oficirji hoteli razorožiti teritorijalno obrambo, da bi preprečilo osamosvojitev. Tole je cerkev svetega Nikolaja. Tle je Prešernova zdravica. Da kodar sonce hodi. Dan. Kdo je sonce, ki hodi? To je vprašanje. Ob stoletnici tabora v Žalcu. No, zdaj je to že 150 let. 151. Iz roda v rod, kri gre tek, duh išče pot. Krvi gre tek, duh išče pot. Najstarejša trta na svetu. A se zavedate vi Slovenci, kdo smo? Da imamo najstarejšo trto na svetu. A? Najstarejša trta na svetu je tlele. Potomka. Borite se, Slovenci. Borite se za svoje.